Živjo, tukaj Simona. Danes sem pripravila položaj, ki se imenuje položaj kobre, kjer bomo krepili predvsem spodnji del hrbtnih mišic. Tako da gremo kar lepo na trebuh, iztegneš noge, kar sklicano vzdolj. Iztegneš noge na to podlago, roke pripelješ pod ramena, komolci kar lepo skupaj. Položiš glavo na brado. En vdih, z izdihom sramna kost navzdol, ampak vseeno čim bolj sprosti zadnico. Z naslednjim vdihom aktiviraš hrbtne mišice, spodnji del in dvigujemo navzgor. Torej, roke ne vlečejo navzgor, ampak res narediš to s hrbtnimi mišicami. Vrat je podaljše hrbtenice in lepo dihamo. Z vsakim vdihom gremo mečkam više. Zdaj pa preverimo, ali res držijo naše hrbtne mišice. Dvigni roke v podlago. Od podlage zadržiš. Malce več izziva je, da roke iztegnemo v stran ali celo naprej. Zadržimo, dvigneš više in z izdihom odlagaš navzdol. Počasi se dvignemo v položaj in ponavadi počivamo še v položaju otroka, da razbremenimo ledveni del. En vdih. Izdih in se počasi dvignemo v sedeč položaj. Namaste.